Če se vsak dan okupamo, se očistimo grobe umazanije. Če pa se le enkrat okupamo v besedah Bhagavad Gite, ki so kakor sveta voda reke Gange, se očistimo vse umazanije posvetnega obstoja. To je najbolj brana knjiga vseh časov v jogi in meditaciji, govori kako se znebiti stresa. Je pogovor med Krišno in Arjuno. Gandhi, Einstein, Goethe, Heze, Beatley, Tupac, vsi so brali to knjigo. Je najbolj priznana knjiga, najbolj priznan prevod Bhagavad Gite na celem svetu. Ima original v sanskrtu, prevod v slovenščino in razlago. Razlago Šrila Prabhupade, ki je prinesel to razlago po nasledstvu duhovnih učiteljev in učencev. Razlaga reinkarnacijo. Vsi tu začnemo in tu končamo. Samo skozi gremo. Nič nismo sabo prinesli, nič ne bomo sabo nesli. Le to, kar naredimo za dušo, tisto, kar ima neko vrednost. Ne. Kaj naredimo, to je znakom karme. Ni važno, ni vseeno, kaj počnemo. Kar seješ, to žanješ. Glede na naše delovanje dobimo svoje rojstvo. In v tem je tu analogija telesa. Naše telo je kot kočija, ki ima 5 konj, ki predstavlja 5 čutil. Oči, nos, ušesa, kožo in jezik. Uzde so um, inteligenca je šofer, duša pa samo potnik na tej kočiji. In če so naši konji neobvladani, potem smo na zelo divi vožnji. To znanje pomaga, da mi z inteligenco peljemo svojo kočijo v pravo smer. Razlagal tudi materialno naravo, kako deluje. Vrlina, strast, nevednost so 3 energije, ki nas vlečejo vsaka v svojo smer. In smo na nek način kot marionete v njihovih rokah. In s tem znanjem se mi lahko dvignemo nad njihov vpliv na transcendentalni nivo. To je nivo duše. Modrec, ki to razume, on se živo bitje spoštuje. Nikogar ne sovraži, v vsakem živem bitju vidi dušo in nad dušo. Bi bilo lepo, če bi si ta gledal na svet, ne? Hare Krishna.